Sašo, tu je en tak zanimiv projekt, na katerega sicer avtorica manifesta že dolgo, dolgo opozarja. Kakšni so občutki zdaj, ko ste ta projekt predstavili tukaj v parlamentu? Ja, ne, zdaj upamo, da bo imel kakšne posledice pri parlamentarcih. Ne. Uh-huh. Namreč do v Evropsko skupnost ne bi Slovenija poslala odgovor do junija 2009, kar je praktično čez pol leta. Ne. Uh-huh. In dejansko do današnjega dneva ni bilo nobene javne razprave na to temo. Tako da jaz upam, da se bo zdaj vse kaj premaknilo. Ne. A je že zdaj v teh nekaj minutah po predstavitvi kakšen feedback strani poslancev in poslank? Težko bi rekel, sem zdaj prav v teh parih sekundah po tem kakšen učinek. Ne. No prav, kom pa me zanima, zakaj je naslov filma, ki ga gledamo tam odzad, Requiem za Martinelli? Zaradi tega, ker se dejansko poslavlja analogna televizija kot taka. Ne? In to je dejansko medij, ki umira. Se pravi, da nadomestila ga bo digitalna televizija, ki je napredek. Nek? In ta napredek bo predel do tega, da bo spektar ostal prazen. In to je to, kar v bistvu se dejansko s teo iniciativo zauzevamo. Se pravi, dobiti v uporabo ta sprazni spektar. Koliko časa in kje in kako ste snemali ta video? Ta video je nastal v dveh dneh. Prvi del je nastal na smetišču. Namreč, hotel sem pokazati to, da bo velik del te tehnologije šel enostavno v smeti, ker ga bo nadomestila nova tehnologija, ne? In pa da po eni strani obstaja že neka tehnologija, ki se da uporabiti za pač neke alternativne vsebine in tako naprej. In drugi del je nastal na nanosu, pri tem oddajniku, ne? Kjer smo potem poleg njega postavili ta mali mikro prenosni televizijski oddajnik, s katerim smo probali nekako sprovocirati javnost in pa zakonodajo. Ne? Namreč oddajanje s takim oddajnikom je nelegalno. A boste ta video ali pa ga boste poslali tudi v Evropski parlament? Nisem razmišljal o tem. Ok, najlepša hvala. Hvala.